veste, zakaj karijera televizijskega voditelja pri nas traja približno 3 leta? To je najnovejši umetniški art spektakel, ki se vas bo dotaknil. Novič na Neretvi. Dober večer. Gledate informativno oddajo Poldnevnik. Delo je vsak dan manj vredno in cene nekaterih storitev so dosegle dno. Ura je 12:30. Nahajamo se v Rdeči četrti v Ljubljani. Situacija je očitna. Frizeri so situacijo vzeli v svoje roke. Svoje storitve poslej ponujajo na ulici. Čeprav razumem, smo na dobri poti, da izginemo. Ne samo, da izginemo. Grozi nam, da na koncu od nas ne ostane nič. Naša reporterka Mojca Mavec je že na štartni poziciji. Pozdravljeni, no danes bomo uživo spremljali tradicionalni tek možganov, ki ga tu v Jebovlju pripravljajo že vrsto let. Joček, ti sad drž zajec. Pozor. 3, 2, 1. Mate je huda. Glede na to, da je nova 20, sem se tudi tako oblekel prekratke, ne pre oske, rdeče plače, kinki, da zgledam še enkrat star 20 let. Ne marate telovadbe, pa bi vseeno radi imeli sixpack. Ne veste, na koga se obrniti. Si želite instant rešitve? Imamo presenečenje za vas. Draga voditelja, bom zelo kratka. Rada bi povedala samo to, da nisem tako neumna, kot me prikazujejo mediji. To lahko kadarkoli dokažem. Kdo? Latoja!